Če postrežemo peneče vino, je idealno, da je to temperatura, ki ohlajamo vino na 4 do 6 stopinj, ker zelo hitro v kozarcu se bo vino segrelo, posebej poleti. In moramo vedno razmišljati, ali je poletje ali zima. Ker če je vroče, če je od zunaj 35 stopinj, normalno, da bomo servirali peneče vino na 4 stopinje. Če je zima, pa na 6 stopinj. Ker zelo hitro, tudi v zaprtem prostoru, bo temperatura zrasla. Apenina da najboljše od sebe, so to svojo svežino in sadnost, ravno takrat, ki je dobro ohlajena. Prej se je pogosto bilo neko pravilo, da je belo vino potrebno servirati od 6 do 8 stopinj. Jaz bi ponovno malo znižila te temperature, da sveže belo vino je odlično, če ga serviramo na 6 stopinj, ker spet bo pridobilo vsaj 2 stopinji v parih minutah. Zdaj, nimamo več samo bela sveža vina, ampak tudi zorjena, macerirana vina ali pa oranžna vina. Vina, ki so narejena z maceracijo. To pomeni na način rdečega vina, da se grozni sok pusti v kontaktu z grozno kožico. Zato taka bela vina, ki je bilo prej mogoče neverjetno, se servirajo na 14-15 stopinj. Na sobni temperaturi ali temperaturi mladih rdečih vin. Pri rdečih vini temperatura naj bo sobna, ampak ne sobna 24-25 stopinj. A veste, ko se je govorilo o sobni temperaturi, menihi so stoletja nazaj začeli izdelovati vino. A si predstavljate, kakšna je bila temperatura v teh celicah? Mogoče 8 stopinj. Zato mlada rdeča vina bomo servirali na 14 stopinj, a bogata, velika, zorjena rdeča vina na 16 do 18 stopinj.